Dobar dan i lijepo zdravo energijske napovedi dneva. S vami sem Andreja, ponedeljek, 13. junije in Luna je po noči prešla v dinamičnega strelca in Merkur malo pred pol četrto pride v dvojčka. Oboje vas bo navdalo z optimizmom in vam odzelo vsakdanje skrbi, da boste lažje zadihali. Seveda boste pretiravali z besedami in obljubami, a na srečo vas ne bodo jemali preveč resno. Dopoldne naredite maksimalno vse, kar je potrebno, saj boste imeli še potrpljenje vztrajati in sočasno vas zvezde podpirajo, da uredite vse dobro. V vrtnarstvu je čas za plodovnice, nega vseh rastlin, kjer so pomembni plodovi. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, dvojčki, levi, device, strelci in ribe. Pa srečno!